V centru Ptuja se je pred kratkim zaprla večja živilska trgovina, kar bo predvsem starejšim predstavljalo določene težave pri nakupovanju prehrambenih izdelkov. Že več kot desetletje se ptujske trgovine selijo v nakupovalna središča, na žalost tudi živilske. V centru mesta ostaja sedaj še samo ena, pa še ta se je iz 3-nadstropne ponudbe skrčila na pritličje. Z vprašanjem, kako se odzivajo na situacijo, smo se obrnili na mestno občino Ptuj. Ja, jaz upam, da ne ena še na vseeno ostaja. Upam, da se bo ta obdržala. Zagotovo to ni dober signal, ampak ta neposredna bližina vseh teh velikih centrov nakupovalnih v starega mestnega jedra nam ravno ne dela usluge, čeprav seveda vemo, da to moderni način življenja tudi narekuje. Zagotovo pa si tudi v mestni občini prizadevamo, da polnimo naše prostore. Nekako mislim, da mi imamo v tem trenutku razen gostinskega lokala pod gledališče, ostale poslovne prostore vse oddane, ker nekaj novih sebin se je sedaj nekako naselilo v starem mestnem jedru. Upamo, da se bodo prijele, zato tudi en apel Ptujčanom, večkrat na sprehod mesto, večkrat na kavico v mesto, ker ko bodo ljudje, bo ponudba in obratno. To vidimo zdaj v času kurentovanja. Ko smo pripeljali ponudbo, so prišli ljudje in nekako se ta krog obrača, torej eno od drugega smo soodvisni in dokazujemo tudi že z zimsko pravljico in seveda sedaj z martinovanjem in potem tudi z kurentovanjem, da se na Ptuju da zaslužiti in da se da v starem mestnem jedru tudi obrniti kak evro, tako da upam, da je to tudi dober znak za naprej, da bomo zdaj znali to izkoristiti in da bomo seveda na mesto zgubljali trgovine in storitve leti v mesto nazaj privabljali. Zakaj se je večja trgovska veriga odločila za zaprtje poslovalnice v poslovnem centru Drava, sicer ni znano, najverjetneje pa so lastnikom izračuni poslovanje izkazovali prenizke številke.